Tole je osnovna konstrukcija za postavitev zelene stene. Na obstoječi zid smo postavili leseno podkonstrukcijo, ki smo jo utrdili na distanco, zato ker se stena odmakne od same nosilne stene. Ob robovih smo montirali aluminijsko obrobo, zato da nam voda ne izhaja izven te zelene stene. Na dnu vidimo zbirni kanal, ki je hkrati rezervoar za vodo. Sestavljen je iz priklopnega dela, kjer priključimo vodo, elektriko, internet in lahko tudi odtok, se pravi priliv. V tem primeru priliva ni, zato ker nismo nekjer blizu imeli drenažne cevi, ampak bomo imeli samo odvod in bomo vodo praznili v posodo in praznili na vrtu. Ta del, kamor pride električna črpalka, je pokrit vodotesno, zato da voda ne pride do tega dela, kjer je črpalka, se pravi električni motor. Tole je dovod vode, ki jo bomo priključili na magnetni ventil. Pokrov se vodotesno zapre, tako da voda, ki se vrača iz stene, se nam potem zliva nazaj tukaj na mrežo. Tukaj vidimo prazen rezervoar, mreža, na kateri se vstavi listje, ki ga očistimo, voda pronica skozi in potem bo tukaj sesalni koš, kjer bo črpalka vzemala vodo nazaj v steno. Z te strani vidimo že postavljeno vodo neprepustno ploščo iz penjenega PVC-ja. Te plošče smo pritrdili z vijaki, z nerjavečimi vijaki, zatesnili z posebno poliuretansko tesnilno maso, tako da je to trajno, elastično in res vodotesno. In potem smo že na razmak zmontirali nosilne nerjaveče profile, na katere enostavno obesimo rasne panele. Rasni panel je na zadnji strani impregniran oziroma plastificiran z plastično prevleko, zato da vlaga ne pronica na steno, v primeru, da nimamo povsem vodo neprepustne, tudi zaradi tega, da nam vlago zadržuje znotraj tega prekata, kjer imamo kameno volno. Kamena volna služi za distribucijo vode s hranili, potem za razvoj korenin. Ko se korenine razvijajo v sprednjem delu panela, grejo skozi te perforacije v filcu v zadnji del. Spodnji del panela ima odprtine, kjer je posebna drenažna pena, da nam odvaja višek vode v spodnje panele oziroma v drenažo, ker če pustimo kameno volno do dna, se nam tukaj voda saturira in je preveč vlažno. Na vrhu imamo zaprešen, stisnen nerjaveči profil, ki ima distančnike, da naslednji profil ne pripre kapljalnih cevi, ki so nad njimi, tako da ti paneli se bodo postavili po celem zidu. Na nosilce bodo prišle kapljalne cevi s kapljači, se pravi cevi za kapljači, in potem pride na vrsto še saditev. In to bo končni izgled te zelene stene. Na koncu pridejo montirane še dve svetilki živosrebrni, ki bosta dali dodatno svetlobo, ker v tem delu nimamo nič zunanje svetlobe. In na stranski steni pridejo še dve omarici z avtomatiko in kontaktorji, kateri krmilite vse pogoje, gnojenje, zalivanje, osvetljevanje te stene in to preko telefonske povezave, tako da lahko s telefonom ali z oddaljenim računalnikom krmilimo vse pogoje na steni. Zdaj deluje namakalni sistem, kapljični sistem. Iz vsakega kapljača imamo približno 2 litra na minuto vode. Takole preverimo, če si enakomerno kapljajo. Tukaj vidimo zgornjo vrsto, srednja in spodnja. Tu se vidi, kako kamena volna sprejema vodo. Višek vode se potem pretaka v sprednji del, kjer je substrat. Tukaj imamo narejene cevčice za povsem zadnje odprtine, ker namakalna cev ni šla do konca. No in sedaj saturiramo kameno volno v panelih z kalcijem, magnezijem, nitratom, tako da se to dobro namoči. No, ko bo to voda šla parkrat skozi, bomo začeli sajenje.